Lepo pozdravljeni. Kot vemo, se bližajo evropske volitve, ampak v Novi Sloveniji gledamo dlje in vnaprej, kajti potem bo slovenska vlada odločala o tem, kdo bo slovenski komisar v Bruslu. V Novi Sloveniji menimo, da evropski komisar iz Slovenije ni stvar levice ali desnice, ampak je v Bruslu ogledalo celotne Slovenije. Na evropskih volitvah bodo ljudje odločali o tem, kdo je kompetenten, da nas zastopa v Evropskem parlamentu. Mi pa menimo, da preko izvolitve poslancev v Evropski parlament lahko ljudje imajo tudi več besede pri odločanju o tem, kdo bo slovenski komisar v Bruslju. In zato smo spisali zakonodajni predlog, ki ga bo predstavil kolega Jože Horvat, ker menimo, da preko izvoljenih poslancev za Evropski parlament ljudje dajo tudi podporo takšni politiki, ki jo ti poslanci zastopajo, in potem imajo ti poslanci tudi večjo odgovornost do državljanov in do tega, da bi imeli tudi možnost, da soodločajo o tem, koga bo vlada potem predlagala za evropskega komisarja v Bruslu. Ker smo prepričani, da je to tudi ta neposredno izražena volja na volitvah primerna pot za to, da dobimo tudi kompetentnega komisarja. Vemo, da v preteklem obdobju, da so koalicije imele veliko težav, koga pravzaprav poslati, da se je v neoboj med strankami, katerega kandidata, zato menimo, da prav s takšno potezo bodo imeli pa državljani tudi svoj neposreden vpliv na izvolitev evropskega komisarja. Izvoli. Lepo zdrav vsem zbranim. Res je, da še posebej pred volitvami v Evropski parlament govorimo veliko o institucijah Evropske unije in zanimivo, vedno znova je na dnevnem redu tudi razprava o demokratičnem deficitu, o demokratičnem deficitu v Evropski uniji. Zanimivo, to frazo demokratični deficit so izumili v 80-ih letih prejšnjega stoletja in to prav v Evropskem parlamentu. Pomeni, da sistem odločanja v Evropski uniji, da je preveč tuj navadnim ljudem, da ga navadni ljudje ne razumejo. Vse glavne odločitve sprejemajo uradniki v zaprtih kabinetih. Takšno je pač mnenje večine evropskih državljanov. Po našem razumevanju je za komisarja ključna njegova politična kompetentnost. Ne strokovna, politična kompetentnost. Komisar, Evropska komisija, tu gre za politične funkcije, Evropska komisija je politični organ. Komisar mora za rešitve pridobiti politično večino, za stroko pa ima stotine svojih ljudi v podsistemu. Še nekaj bi rad tukaj izpostavil, da resorje v Evropski komisiji deli predsednik Evropske komisije. Ne zbirajo se jih države članice kar same. Rad bi spomnil na naše aktivnosti, na aktivnosti poslanske skupine Nove Slovenije v letu 2014. Takrat sem vodil odbor za zadeve Evropske unije in sem pisal takratni premijerki, gospe Alenki Bratušek, da vendarle naj državnemu zboru pojasni, predstavi, kakšna je formalna pot izbire komisarja oziroma komisarke iz Republike Slovenije. Seveda, teh postopkov nikjer ni bilo. Ne bi rad nobenega od državljank in državljanov Republike Slovenije spomnil na dogodke glede izbire komisarke leta 2014, ker bi nam bilo ponovno nerodno. In ravno zaradi tega, da bi zmanjšali demokratični deficit, smo znotraj poslanske skupine Nove Slovenije razvili razpravo tudi z vsemi našimi kandidatkami in kandidati za Evropski parlament in prišli do predloga rešitve, ki je takšen, da ob zavedanju, da vlada predlaga
kandidata, kandidatko za člana Evropske komisije iz Republike Slovenije, ampak da vlada predhodno mora dobiti soglasje večine izvoljenih evropskih poslancev iz Republike Slovenije. Večina je 5. Torej, najmanj 5 evropskih poslancev se mora poenotiti okrog enega imena, kandidata, kandidatke za komisarja, komisarko iz Republike Slovenije. In potem vlada ta predlog sprejme, ga obravnava, sprejme in pošle ta predlog pristojnemu odboru, kar danes že stoji zapisano v zakonu o sodelovanju med vlado in državnim zborom v zadevah Evropske unije. In ta kandidatka, kandidat se temu odboru, odboru za zadeve Evropske unije tudi predstavi. Mi želimo v državnem zboru odpreti razpravo. Želimo odpreti razpravo o tem, kako na najbolj možen demokratični način v Sloveniji določiti kandidata, kandidatko za evropskega komisarja oziroma komisarko. Ne pravimo, da je naša rešitev najboljša, da ni boljše, pričakujemo odzive seveda tudi drugih poslanskih skupin in zdaj je pravi čas, da državni zbor sprejme boljšo rešitev, kot jo imamo do sedaj. Gre pa seveda za neko analogijo, v parlamentarnih demokracijah je tako, da parlamenti izvolijo vlado in tukaj smo mi potegnili analogijo, da pač evropski poslanci so tisti, ki pomembno vplivajo pri izbiri kandidata za komisarja iz Republike Slovenije. S tem ta kandidat dobi tudi neko legitimiteto, ne nazadnje pa dobijo večji vpliv tudi državljani, saj so ravno kar izvolili 8 evropskih poslancev. Toliko za enkrat z moje strani, za vprašanje pa smo s kolegico Ljudmilo Novak na razpolago. Ste že kaj mogoče vprašali druge stranke, kako se strinjajo s tem predlogom, morda na samo pomisleke, da bi tako še težje prišli do komisarja, glede na to, da bi znova upletli tudi politiko, vedno evropski poslanci boste prihajali iz različnih strank, mogoče to? Zaenkrat teh pogovorov nismo imeli, zakon bo danes vloženi, želeli smo ga najprej predstaviti vam in potem bomo seveda šli od poslanske skupine do poslanske skupine in res si želimo ene iskrene razprave na to temo, ker ne želimo, da se nam ponovi zgodba, nesrečna zgodba za Slovenijo, nesrečna izpred 5 let, ko smo žal še tudi danes moramo zardevati. Tako da pričakujemo na pozitivne odzive, na morda še izboljšanje tega predloga in bomo z veseljem prisluhnili tudi drugim poslanskim skupinam. Ampak se ne bojite morda očitkov, da pač evropskim poslancem bi vendarle dali kar velike pristojnosti oziroma zelo močne pristojnosti oziroma ne. To vendarle je neka vrste zelo pomembna poteza. Če daš 8 ljudem možnost, da odločajo evropskem slovenskem komisarju. Plus to, ali ste razmišljali o možnosti, ki je vendarle polarizacija slovenskega prostora, če bi bil rezultat 4-4, kaj bi imeli blokado komisarskega imenovanja, kakorkoli, ne vem. Ljudje so najprej dali evropskim poslancem iz Republike Slovenije svoj glas. Torej so rekli, vi odločite v našem imenu. Za vsako rešitev se je potrebno potruditi. Če se pred davnimi leti ne bi očetje Evrope potrudili, mi danes ne bi živeli v takšni Evropi, kot živimo. Tako da seveda je tukaj potreben velik napor, dogovor in sej tudi, ko se v državnem zboru določajo koalicije, je potrebno veliko napora, dogovarjanja in strpnosti in vedno se koalicijo določi. In tukaj verjamemo, da o pravi politični razpravi, o pravi politični volji bodo znali poslanci, evropski poslanci iz Republike Slovenije tudi izbrati pravega komisarja. Še kaj dodaš? Ne, na zadnje gre za neposredno izvoljene poslance, torej ljudje so pokazali neko voljo, nek interes in če bi bil ta zakon sprejet, upam, da bo, potem bi ljudje tudi vedeli, da bodo imeli posredno vpliv tudi na izbiro slovenskega evropskega komisarja, kar je pa seveda pomembna funkcija
v evropskih institucijah. Tako da ljudje bi bili morda tudi nekoliko bolj motivirani, da bi odšli na volitve. Ali sem še enkrat čist redosled tega, kako kdo bi torej predlagal komisarja, ki bi ga na koncu vendarle morali dati, če rečemo po domači, že evropskih. Večina izvoljenih evropskih poslancev bi predlagala kandidata vladi in potem bi ta prišel tudi na hearing v odbor za zunanjo politiko. Tudi vi ne bi čakali predlog vlade o komisarju, ampak bi vi predlagali, torej večina izvoljenih evropskih poslancev, kajti pet v parlamentu vemo, da je potrebnih 46 glasov za nekatere stvari, je večina in tukaj je pač pet poslancev večina. Ne glede, če bi vedno bodo tudi iz leve in z desne, bi se pač morali tudi dogovoriti za neko osebo, ki bi najbolj zaupali. Morda bi izbrali tudi med seboj koga, ki bi bil kompetenten. Pa se ne bojite, da bi se zaradi tega postopki še bolj zavlekli? Pač čas je vse en malo majen. Še enkrat, če je prava politična volja, če je pravi namen, se čas ne sme biti problem. Veliko krat se Evropska komisija, kar poglejmo malo za nazaj, prej sestavi kot kakšna nacionalna vlada. Osnovni motiv tega predloga zakona je ta, da mi vključimo izvoljene evropske poslance iz Republike Slovenije. Danes so bili popolnoma izključeni. Ravno kar so na evropskih volitvah dobili legitimiteto ljudi, ne? In zdaj pa jih pri tej Evropski komisiji, ki sicer ni evropska vlada, jih pa nihče ne upošteva. A je to prav? Tukaj res govorimo o demokratičnem deficitu in mi ga želimo s tem predlogom zmanjšati. Tako da govorimo predvsem o tej vključevalnosti pravkar izvoljenih poslancev v Evropski parlament iz Republike Slovenije pri izbiri kandidatke za evropskega komisarja. In ne nazadnje do oktobra oziroma novembra je kar nekaj časa, ko bi se lahko o tem zedinili ali pa poenotili. A poznate mogoče kakšno državo, ki je že podobna praksa? Jaz sem prav leta 2014, ko sem omenjal, da sem bil predsednik odbora zadeve Evropske unije, naročil v državnem zboru, ker imamo odličen raziskovalni oddelek, primerjalni pregled, imam ga seboj, kako države članice izbirajo kandidata za komisarja. Zelo različno. Res je, da je to v pristojnosti vlad. Tudi pri nas bo to ostalo. Res je, da so nekje bolj vključeni nacionalni parlamenti, nekje pa bolj vključeni izvoljeni poslanci v Evropski parlament iz tiste države. Torej, odgovor je zelo različno. In k tej različnosti prispevamo tudi mi in smo pa prepričani, da ta rešitev v tej smeri zmanjšuje demokratični deficit. Kako pa komentirate predlog socialnih demokratov? Sicer niso še spisali zakonskega predloga, vendar pa predsednik socialnih demokratov, mislim, da 2-3 mesece nazaj rekel, da sami predlagajo, da bi postal komisar tisti, ki znotraj koalicije, tisti evropski poslanec, ki največ glasov prejme, ampak znotraj koalicije. Zaenkrat tega zakonskega predloga ni. Ne bi bilo slabo, da ga socialni demokrati zelo hitro vložijo in morda potem ta zakon obravnavamo skupaj. Do vseh idej smo mi pozorni. In ključna poanta pa je resnično ta, da bi v Evropi, v Sloveniji v tem primeru odpravili demokratični deficit, o katerem toliko slišimo od naših ljudi in jim moramo prisluhniti. Seveda se ne moramo izogniti pač aktualnemu dogajanju, povezanemu z migrantskim vprašanjem, včerajšnjim dogodkom v bližnji meji, pa potem pač tudi na italijanski. Janez Janša zjutraj že nekako na Twitterju zahteval sklic Sveta za nacionalno varnost. Kako gledate, kako ocenjujete situacijo, varnostno situacijo v Sloveniji glede tega vprašanja, migrantskega vprašanja, in pa ali podpirate to zahtevo Janeza Janše v sklicu Sveta? No, o zahtevi še nismo razpravljali, tako da lahko govorim samo načelno, seveda.
Tudi v Novi Sloveniji smo že dalj časa opozarjali na to, da ljudje ob meji opozarjajo, da imajo težave z migranti in da je treba mejo bolje zavarovati. Tudi župani, ki torej so župani na obmejnih občinah, so na to opozarjali, da imajo s tem tudi veliko stroškov, ko se preoblačijo, puščajo smeti in država tega ne financira, ampak morajo sami za to poskrbeti. In končno mislim, da je čas, da predsednik vlade preneha ignorirati opozorila ljudi in nekaj ukrene. Torej, treba je mejo zavarovati z vsemi silami, z vsemi močmi, razpoložljivimi, seveda na zakonit način, tako da bodo to tudi jasno sporočilo trgovcem z ljudmi, tihotapcem, ki te ljudi vozijo čez mejo, da je slovenska meja tako varovana, da čez slovensko ozemlje ni mogoče tihotapiti teh ljudi. Predvsem pa je treba zavarovati ljudi na obmejnem območju, ki na ta problem že dalj časa opozarjajo, ki se čutijo ogrožene, pa jih je do sedaj vlada, skoraj rečemo, ignorirana. Tako da v Novi Sloveniji tudi seveda podpiramo rešitev, ki jo predlaga tudi Evropska ljudska stranka, da se Frontex še, torej da dobimo 10.000 članov Frontexa, ki bi dodatno zavarovale, te sile bi dodatno varovale šengensko mejo. Tako da mi to podpiramo, se s tem strinjamo. To ne pomeni, da so migranti naši sovražniki, ampak na nezakonit način pa ni prav, da prehajajo meje. To pa smo dolžni ljudi in naše meje zavarovati.